mestu, našem motu, se skriva srce. Izhodišče našega poslanstva je torej ljubezen do mladih. Želimo jih spremljati na tej poti odraščanja, na poti srednješolskega obdobja, ko dejansko včasih se nekateri še iščejo sami sebe. Za dijaški dom sem se odločila v bistvu iz praktičnega razloga, ker je to najbližji dijaški dom poleg gimnazije, katero obiskujem. Lahko pa povem, zakaj mi ni žal, da sem tu ostala. Predvsem zato, ker v dijaškem domu nisi nikoli sam. Naučila sem se delati in živeti v skupini. Vedno je tu za tebe tvoj socimer, prijatelj, sosednja soba, s katerim se lahko veseliš, lahko z njimi jočeš, lahko mu vse poveš. In to je zame najbolj pomembno. Mislim, da nam da tudi nekaj več, podarek na nekih vrednotah. In mislim, da je to nekaj, kar šteje. Nekaj zelo pomembnega, kar šteje tudi poleg znanja v življenju. Kot duhovnik bi moral zagovarjati stališče, da jih je mogoče celo premalo. Če pa vprašal vas dijaki, bi pa rekli, da jih je preveč. Mislim pa, da skupaj z vzgojitelji in pa skupaj z vami poizkušamo iskati tisto sredinsko pot. Tako da ne bi ne odzel pa ne dodajal stvari. Kvečemo to, kar smo letošnje leto poizkušamo začeti, kako stvar bolj razgibano, bolj različnih načinov in molitve in pa verskega življenja. V vseh dijaških domovih skrbijo za to, da so dijaki na toplem, da so siti, bolj ali manj tudi za ocene, da so v redu, da so zadovoljni, ampak se mi zdi, da se v našem dijaškem domu trudimo še za kaj drugega. In gotovo je ena izmed pomembnih stvari, za katero se trudimo, to, da bi svoje talente razvili, da bi osebnostno rasli, da bi se socializacijsko razvijali, da bi postali odgovorni. Mislim, da dijaški dom nam mladim pač veliko pomaga na poti do odraščanja, oziroma na poti postati samostojen. Pri tem pa nam veliko pomagajo tudi naši vzgojitelji, ki nam svetujejo pri raznih stvareh in nam pomagajo. Poleg tega pa so moji sošolci tudi moji cimni, tako da si lahko pomagamo, če nam kaj zašteka, če prije do kakšnih pač problemov v šoli, če kaj ne znamo, si med sebojno pomagamo. Naš dom se razlikuje predvsem po tem, da poznamo vse dijake. Da jih imamo ne samo, da jih vzgajamo, pa tisto, kaj bi moralo biti, ampak da jih imamo radi danes, ko so to naši otroci na nek način in pač si navezan na njih. Jaz sem pridobil predvsem to, da sem bliže svojim sošolcem oziroma, da učno pomoč lahko pridobiš nekoli. Kar pa pravzaprav pomeni, da jih moramo z njevo dan spodbujati, ne torej samo za šolo, ampak da jih spodbujamo, da odkrivajo, v čem so dobri, v čem bi lahko bili še boljši. Zato dijake spodbujamo, da so aktivni na športnem področju, zato dijake spodbujamo, da izbirajo različne interesne dejavnosti. Veliko pa delamo z njimi tudi na večernih srečanjih, kjer odpiramo razne teme, od prijateljstva do razna družbena vprašanja, ki so posebej aktualna tudi za njih. In jih skratka spodbujamo, da postajo odgovorni in tudi kritični. Za dijaški dom sem se odločila predvsem zaradi tega, ker odraščamo med vrstniki, imamo veliko prijateljev, pa še predvsem zaradi tega, ker nam dijaški dom omogoča veliko aktivnosti, poleg učenja, predvsem športne igre, žogo, nogomet, košarka in takoj. Vzgoja ne bo celostna in sicer taka, ki vključuje telo, duševno področje in tudi duhovno področje. Mislim, da je v našem dijaškem domu na tem področju zelo veliko priložnosti in možnosti.